Letošnji 12. maj poteka pod geslom Naše medicinske sestre, naša prihodnost. V svetu primanjkuje medicinskih sester. 20 let se že srečujemo zaradi globalizacije, zaradi staranja prebivalstva, zaradi koronavirusa z pomankanjem medicinskih sester. Medicinske sestre, tiste, ki so v procesu, so obremenjene, so pod stresom, so pod zgorevanjem. Obremenitve so izjemne. Mlajše medicinske sestre tako odhajajo na delovna mesta drugam. V novomeški bolnišnici je zaposlenih prek 500 medicinskih sester in zdravstvenih tehnikov, a je celo do 25% bolniških odsotnosti. So naše osrednje srce bolnišnice, lahko rečem, in ob dnevu medicinskih sester jim seveda iskreno čestitam in se jim srčno zahvaljujem za njihovo požrtvovalno in zavzeto delo s pacienti. Definitivno se mi zdi, da mladi z veseljem upravljamo ta poklic. Je težaven, je naporen, vendar stik z ljudmi olepša celotno izkušnjo. Pravi Klara, ki je mimoidoče pozdravljala v posebni opravi. Jaz sem danes opremljena v Marijo Tomšič, ki je prva šola na medicinsko sestro na Dolenjskem. Seboj imam pa tudi košarico, ki ponazarja, kaj je nosila seboj, ko je šla na vizito. In sicer rokavice, termometer, stetoskop in vazelin. Danes pa morajo medicinske sestre poznati in znati uporabljati še mnogo več. In nekatere za trud tudi nagradijo. Tako je letošnja prejemnica Zlatega znaka najvišjega priznanja Zbornice zdravstvene in babiške nege Marta Blažič, prek 40 let zaposlena v novomeški bolnišnici. Tako da sem zaprisežena medicinska sestra očesnega oddelka. Kot prejemnica je priznanje vsem mojim zaposlenim kolegicam in kolegom, ki z njimi delam. Priznanje je velik dokaz in potrditev, da delamo kakovostno, varno. Blažičeva bo vztrajala še nekaj časa, saj jo poklic zelo veseli.